značko, ki je prebilo takole. Že na prvi pogled, ko vidiš, da je v prste vnesel naš slavni zmago, Milinki Plemeniti, ki se s heraldistiko ukvarja. Tukaj je brošura, ki v društvu pove vse, to smo pripravili kot 20 milijonov plebiscita. In prvi demokratični volitev in potem še en izbornik, tega sicer bi se mogel povrabiti do nas dobiti, ampak ker je notri tudi članek o društvu, pa tudi druge zanimive teme, kot pravi, ko evo, ki še to podarjam, seveda željo, da bi v času dvojega mandata ukrepili sodelovanje, ki bodo zdaj, hoče nam te reči, samo pomnim in premalo se bi zgodilo tukaj, s kjer je razlago, pa več pa na sestanku. Dobro, hvala. Več pa na sestanku. Ne, na sestanku, jo. S kolegom Pavliho, predsednikom društva nekdanjih in tudi sedanjih poslancev, sva se pogovarjala o statusu in vlogi tega društva. Dogovorila sva se, da bomo poskušali najti rešitev, da zagotovimo neko ustrezno pravno podlago za to, da lahko državni zbor zagotovi tiste minimalne pogoje za delo društva. To ni povezano z nobenimi posebnimi stroški, ampak je to kakšna mala pisarnica v državnem zboru, pa sem pa tja pomoč pri organizaciji kakšnega posveta. Društvo ima lahko zelo pozitivno vlogo, ker združuje nekdanje poslance iz vseh političnih strank in ko prihajajo skupaj, se seveda spletejo neki odnosi, ki so mogoče malo drugačni, kot so takrat, ko so si sedijo drug nasproti drugemu v parlamentu in to pomaga tudi pri vzpostavljanju bližine med različnimi političnimi opcijami. Jaz sem gospodu Pavlihi dal tudi svojo oceno tega sklica državnega zbora. Moja ocena je, da imamo v tem sklicu vrhunsko priložnost, da delo zastavimo drugače, boljše, da tudi dvignemo nivo politične kulture. To je predvsem zaradi tega, ker imamo dve tretjini novih obrazov, novih poslank in poslancev v državnem zboru in dejansko so že prve seje pokazale, da je način diskutiranja, način delovanja drugačen in upam, da bo to držalo skozi vas mandat in da bo tudi društvo pri tem pomagalo. Kako pa je potekal vajen pogovor v luči tega, da ste se pred meseci recimo temu strankar skoraj šla? Je to karkoli vplivalo? Niti najmanj. Midva sva na skupno politično pot se podala kot prijatelja in tudi po političnem razhodu sva ostala prijatelja, tako da te stvari ponoma ločujeva in ni nobene težave glede tega. Gospod Pavliha se je odločil za izstop iz stranke, ni se strinjal za večinsko politiko stranke in potem ni čisto nobene težave. Kot predsednik društva poslancev 90, ki obstaja od leta 2008, sem izjemno zadovoljen, kajti tako rekoč v rekordnem času je prišlo do sestanka z novim predsednikom državnega zbora, kar kaže na jasno nebo v daljavi, da bomo kot društvo končno uredili pravno razmerje z državnim zborom. Namreč še vedno smo tu nekakšni ilegalni gosti, če tako lahko rečem. Gre pa za pomembno obliko civilne družbe, namreč naše društvo vključuje že približno 260 nekdanjih in tudi sedanjih poslancev, od skupaj malo več kot 500 in lahko ravno z premagovanjem razlik med posameznimi strankami, med levico in desnico, prispevamo k bolj konstruktivnem dialogu. No, eno od tem, ki so jo danes načela, je tudi etika v luči dogajanj v parlamentu. Kot morda veste, je tako rekoč sleherni sklic poskušal sprejeti posebna priporočila o etičnem ravnanju poslancev. No, zadnji poskus se je izjelovil januarja 2006, rekoč, da pač ni možna dvotretjinska večina, no in zdaj je ideja, da bi ta isti tekst dali v podpis našim članicam in članom na občnem zboru marca in tisti, ki ga ne bo podpisal, že ve zakaj, ampak gre za besedilo, ki pravzaprav govori vse, kar izhaja iz zlatega pravila. Govori o varovanju ugleda Republike Slovenije, parlamenta, poslanske funkcije, govori o poštenosti, o korektnem ravnanju, vsem tistem, seveda, kar bi moralo biti v ospredju, zlasti v hramu demokracije. Namreč poslanke in poslanci so predstavniki celotnega ljudstva in bi morali v tej vlogi še kako služiti kot vzor. Tako da mislim, da lahko tudi tu društvo poslancev pripomore
k vsaj majhnemu koraku naprej. Hvala lepa. Hvala lepa.